Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, preden začnemo z današnjo prireditvijo, nas čaka še kratka slovesnost ob otvoritvi brvi, ki vodi z lokala Kocka k ribniku. Preden torej začnemo, bo slavnostni trak prerezala podžupanja, to je Greta Muhič, in sodeloval bo lastnik Jože Kozler. Prosim ju za nekaj uvodnih besed in za prerezanje slavnostnega traku. Spoštovani, lep pozdrav v imenu občine Prevalje, v imenu župana in seveda mojem imenu. Današnji dogodek spada v niz dogodkov, ki ustvarjajo uspešno zgodbo naše občine. Torej, vsaka vsebina, vse te dobre zgodbe slonijo na posameznikih, ki znajo dati okolju vsebino, ki znajo dati tudi obliko, kot vidimo danes tule, in veseli smo takih ljudi. Torej, brez takih občanov, kot so Kozler, pa kot so po Šentanelu, na Lešah, verjetno ne bi bilo tako uspešnega razvoja. Torej, na vsak način hvala vsem tem posameznikom, ki ustvarjajo to uspešno vsebino in pa turistično ponudbo. Seveda pa tudi malo občina kdaj pomaga. Gospodu Kozlerju bi se rada nekaj zahvalila, pa prosim, če pride bliže. No, gospod Kozler, v stari dobri koroški maniri s šopkom proti dami. Hvala. Morda bi še enkrat rekla, da bi se še malo popravila. Uspešno zgodbo razvija tudi krajevna skupnost Holmec in pa seveda Poljana, oboje. Torej, gospodu Kozlerju poklanjamo en delček kulturne dediščine, torej starih sledi naših Prevalj. To je samo en tak skromen poklon. Kaj več sicer ne moremo, ampak pomagali pa bomo razvijati naprej vsebino po svojih možnostih, zmožnostih. Na vsak način smo vedno na strani tistih, ki hočejo nekaj več v našem okolju. Hvala družini Kozlerjevi in pa seveda hvala predvsem pa Jožetu in pa seveda še tista, ki drži vse skupaj po konci, to je pa žena. Hvala podžupanji Greti Jukič, zdaj pa k besedi vabim Jožeta Kozlerja. Najlepša hvala za prelepe besede gospe podžupanje. Jaz sem vesel, da je naše delo opaženo. Sodelovanje z občino Prevalje pravzaprav je smernica našega razvoja. Saj smo kar naprej v telefonski navezi ali pa sami fizično prisotni na občini kot taki. In gospa podžupanja se res trudi, da bi Poljana dobila tisti svoj prostor v občini, ki si ga zasluži. Saj leži pravzaprav v samem jedru Prevalj, čeprav je malo odmaknjena od središča. In ne glede, da smo sestavni del krajevne skupnosti Holmec, naj ne bo pomisleka, da nismo v krajevni skupnosti Holmec, ampak smo Poljana zaselek parih družin, ki pač imamo neki svojo vizijo. Jaz bi se vam zahvalil, mogoče prej, da z podžupanjo prerežemo trak tam gor na našemu balkončku, samo par besed o gradnji tega našega, te naše brvi, nekateri že pravi mostu vzdihljajev. Pravzaprav je ideja vznikla v naši družini leta 2005, ko smo to parcelo kupili. Ampak
nismo se mogli lotiti gradnje, zato ker smo se bali administrativnih postopkov, pa smo imeli prav, saj smo 3 leta pa pol čakali na izdajo gradbenega dovoljenja. Zahvaljujem se v tem primeru občini Prevalje, županu dr. Tasiću za odstopljeno oziroma podarjeno stavbno pravico za potok, ki nam je občina podarila, saj smo pravzaprav le tako lahko dobili gradbeno dovoljenje za ta most, katerega jaz pravim, da je edinstvena po obliki, pa najbrž ne bo imel takojšnje ekonomskega učinka, ampak bo pa za dušo bo. In nas je veliko takih danes tole in tisti, ko ste bili povabljeni in ste dobili vabila, ste izrecno, bi rekel, izbrani, zato ker vas poznamo v dušo in vemo, da živite z naravo in v naravi, in meni je všeč, da je danes z nami podžupanja in da bo ona prirezala ta trak in da lahko damo v uporabo ta naš prostor, katerega bomo v končni fazi tam pri cesti tudi zagradili in ga bomo namenili takim prireditvam, kot je današnja, pa še mogoče kaki malo večji prireditvi. Dovolite mi, da bi se v tej momentu zahvalil vsem sosedam, ki ste 3 mesece, bi rekel, prinašali ropot in prah v neposredni bližini, da ste vzdržali, da mi ni noben, bi rekel, ogovarjal, ko sem bil na strehi ali pa pod strehi ali pa kjerkoli že. Opravičujemo se vam in se vam najlepše zahvaljujem za strpnost pa sožitje v našem kraju. Na koncu bi pa gospodu Penecu se zahvalil za kulturni del te prireditve in najlepša hvala, Vanč. On je pač eden izmed naših dobrih prijateljev in smo se ga upali prositi. Hvala za darilo, gospa podžupanja, zdaj vas pa vabim, da prirežemo gr trak. Škarje so tudi pripravljene. Hvala. Najlepša hvala gospodu Jožetu Kozlerju. In ja, je že res, čez dobrega soseda ga zanesljivo ni, zato sosedje, super ste. Trak je prerezan, iskrene čestitke, hvala podžupanji, hvala lastniku. Dober večer. Dober večer. Dober večer, Jure. Dober večer, Marta. Pravijo, da se narodovo bogatstvo meri po velikosti ali bolje širini ljudskega izročila. Narod brez ljudske umetnosti, brez svojih pesmi, pripovedk in različnih iger zagotovo ni bogat narod. Danes bomo spoznali zgolj del velikega zaklada, ki ga skriva Koroška. Predstavili pa nam ga bosta skupini Rute in Šetanev s svojimi gosti. Preden se prepustimo vzdušju zares lepih priredb narodnih pesmi, si poglejmo, kdo nam bo vzdušje nocoj pričaral v čisto pravem pomenu besede. Kot je že povedala Marta, zagotovo drži, da je bogatstvo nekega naroda tisto, kar se podaja iz roda v rod in z leti samo še pridobiva na svoji vrednosti. Seveda je to ljudska umetnost. Zato se spodobi, da preden prisluhnemo glasbi, predstavimo vse nastopajoče. Vokalna skupina Rute je bila ustanovljena leta 2002 kot samostojno kulturno društvo Rute. Kasneje se je predvsem zaradi racionalnosti kot sekcija vključila kulturno društvo Prevalje. 6 članov svoj program ob petju pogosto vključuje različne instrumente. Kitaro, harmoniko, citre, violino in orglice. Odvisno od aranžmaja posamezne pesmi. Izvaja ljudske pesmi, pesmi raznih skladateljev, črnske duhovne pesmi, pesmi o lastni priredbi in tudi avtorske pesmi. Za ljudske, zlasti za koroške narodne in tudi za lastna besedila pesmi, ki jih izvajajo, je značilno koroško narečje,
s čimer najbolje predstavljajo Koroško, odkoder izhajajo. Prepevajo povsod, kamor jih povabijo. Na regionalni reviji od Pliberka do Traberka na Koroškem, na srečanjih malih vokalnih skupin, v zamejstvu, na radiju, lokalni televiziji, na občinskih prireditvah, ob raznih jubilejih in še kje. Letos so kot predstavniki države Slovenije zapeli Slovencem v Zadru na prireditvi Mednarodni dan kulturnih različnosti. So tudi organizatorji prireditev. Njihova najbolj odmevna vsakoletna prireditev, kjer tudi sami nastopijo, je srečanje v ljudski glasbi, plesu, pesmi in besedi pod kozolcem na poljani pri Prevaljah. Posebnost prireditve je, da vsi nastopajoči pojejo in govorijo v koroškem narečju ali v narečju kraja, iz katerega prihajajo. Pri tem nimajo umetniških ambicij, ampak želijo predvsem približati ljudsko pesem ljudem, ki to vrstno umetnost znajo ceniti. Vokalna skupina Rute so Mateja Fuchs, prvi glas, alt sopran. Ida Robnik, drugi glas, alt kitaristka. Ivan Penec, drugi tenor, kitarist in vodja skupine. Ivi Fuchs, bariton. In Ja, čisto vsak si zasluži aplavz in... Ivi, pardon. In kot zadnji, Drago Slamnik, bas. Vokalna skupina Šentanel se je zbrala v želji, da bi ohranjala ljudsko pesem še naprej živo in da bi obudila tako imenovano pesem na vasi, kot se je slišala nekdaj. Njim tuja niti lepa zborovska pesem domačih in tujih avtorjev. Predvsem pa se pevci tudi radi družijo, saj jih ljudska pesem povezuje in verjamejo, da rek, kdor poje slabo ne misli, vsekakor drži. Pevci vokalne skupine Šentanel so se prvič zbrali in zapeli na sam rojstni dan našega največjega pesnika Franceta Prešerna 3. decembra 2009. Radi zapojejo za turiste, ki prihajajo v Šentanel in okolico in tako na svoj način prispevajo k prepoznavnosti tega lepega kraja. Lahko jih srečate tudi ob različnih jubilejih, porokah, občinskih proslavah, so redni gostje ob dogodkih pri Polhovem mlinu, na srečanju malih vokalnih skupin in drugih prireditvah, kamor jih povabijo. Od januarja letošnjega leta dalje skupina prepeva v sestavi. Prvi tenor Damjan Merkač, Matjaž Zalar. Drugi tenor Štefan Angeli, Ivan Penec. Prvi bas, bariton Ivo Marin. Drugi bas, Ferdo Piko, Matjaž Račnik. In zborovodja Marjan Grdej. Spoštovane in spoštovani, besedo imajo Rute. Moja mati, kakor vijolijo pšenični klas, v zagorel ti je obraz, kar za mi okras je zlati. V zagorel ti je obraz, kar za mi okras je zlati. Moja mati, tvoja usta, pila so nekoč v spavanko, z roko si zimala zimevko, da se mogel mirno spati. Z roko si zimala zimevko, da se mogel mirno spati.
moja mati, tvoja misel, kakor ptica spremlja mojo pot. Koderkoli hodim se povsod, tvoj obraz menoj je mati. Koderkoli hodim se povsod, tvoj obraz menoj je mati. Koderkoli hodim se povsod, tvoj obraz menoj je mati. Čolan svoj čez zemljo, tisoč zvezdic je rasula, tisoč zvezdic nad zemljo, a zvečerko dan ugaša, vsak večerko se že spi, ta počiva, oni sanja, ale mamica bedi, dova mami se poplačal, ne prespane bo noči, naj zahvalim vam še enkrat, tisočkrat za vse skrbi. Zahvalim vam še enkrat, tisočkrat za vse skrbi. Vokalna skupina Rute se je predstavila z dvema pesmima. Moja mati v priredbi Ivana Penca pripoveduje o skrbi matere za svojega otroka. Prav povsod ga spremlja njena misel in tudi on ima vedno pred seboj njen obraz, ki je zanj tudi v pozni starosti lep kot pšenični klas. Pesem Mamicam Rudija Bardorferja pa je govorila o skrbi matere za otroka pozno v noč, za kar ji ne moremo biti nikoli dovolj hvaležni.
Jure, si že kdaj pomislil, da bi podaril svojemu dekletu zvezdo, ki bi jo trgal z neba? Ja, ne ravno. Potem pa dobro poslušaj slovensko ljudsko pesem priredbi Ivana Penca Dan že slovo tiho jemlje. Marta, pa bi ti zaželela srečo fantu, ki ga ljubiš, on pa bi se ženil z drugim dekletom? Ne. No, potem pa ti prisluhni slovenski ljudski pesmi Bele cvetlice, ki izvira iz Mislinjske doline, prav tako pa jo je priredil Ivan Penec. Dan že slovo tiho jemlje, listje v vetru šumi, mrak se dotaknil je zemlje, sloj zvezdic na nebu žari. Mrak se dotaknil je zemlje, sloj zvezdic na nebu žari. Sonce šlo za goro je počivat in od tam ti želi lahko noč. Tudi ti se sladak pojdi snivat, saj v mislih pri tebi bom vso noč. Spančkaj sladko in sanjaj lepo, saj v mislih jaz pri tebi bom vso noč. Spančkaj sladko in sanjaj lepo, saj v mislih jaz pri tebi bom vso noč. Lunica zvezdice pase prek širnih nebesnih planjav. Eno trga bom zase in tebi jo draga bom dal. Eno trga bom zase in tebi jo draga bom dal. Sonce šlo za goro je počivat in od tam ti želi lahko noč. Tudi ti se sladak pojdi snivat, saj v mislih pri tebi bom vso noč. Spančkaj sladko in sanjaj lepo, saj v mislih jaz pri tebi bom vso noč. Spančkaj sladko in sanjaj lepo, saj v mislih jaz pri tebi bom vso noč. Bele cvetlice, ledene cvetlice, k vam bi goreče pritisnila lice. Tajaj let, lice gorko, da mi
na cesto pogleda okrog. Vidim na cesto saniki drsijo, svatje veseli na njih sedijo. Med njimi najlepši pa ženin je mlad. O, da se morala kdaj ga spoznat. Nekaj trenutkov še in tja do groba, drugi bo dana njegova zvestoba. Najti v naročju nje sreča cvete, meni za večno ugasnila je. Mili Bog, večni Bog, ozri se na me, da mi v bolesti ne poči srce. Mili Bog, večni Bog, ozri se na me, da mi v bolesti ne poči srce. Jure, Ja, wohin gehen wir reisen? kva? Ljubljančani, mi dva se očitno razumeva tako, nekako tako kot nemško govoreče dekle in slovensko govoreči fant v šaljivi šantanelski ljudski pesmi. In o čem se pogovarjate? O tem, kam boste zvečer šla, kaj boste pila in jedla, kje boste spala in kaj boste potem počela. Sliši se obetavno. No, in ker očitno res ne razumem prav vseh vaših besed, mi prosim povej, kaj pomeni beseda boah? Bog? Bog te nima rad. Se ti nikoli ne obrneš na Boga? Na Boga se Korošci na primer obračamo v svojih pesmih in to ob vsaki priložnosti. No, zdaj že vem, da radi pojete in očitno je Bog že ob vaši staritvi vedel, da boste povsod radi prepevali in se veselili. No, to vam gre zares lepo od rok. Morda bomo to začutili tudi v pesmi Bog hoče, poj z nam. No, saj se boš počasi navadil. Ampak to ti moram povedati, Korošci znamo biti tudi žalostni. O tem govori pesem Nagelj Jožeta Tovornika in Alojza Srebotnika. Je to tista, ki govori o mladem fantu, ki se je šel vojskovat? Ja. Rdeči cvet, ki se ga je pripel na prsi ob odhodu v vojsko, je bil ob njegovi smrti, ko ga je oblila kri, še bolj rdeč.
Wohin gehen wir reisen, boah hoče poznam in nagal v izvedbi vokalne skupine Šentanel. Wohin gehen wir reisen, o Jägerle mein, kam bova wandrala, oj wandroček moj. Gegen Graz, meine liebe Lisa, proti Grazu, moja ljuba Lisa, heut ist eine lustige Nacht. Nocoj je risen lep večer. Was bema isen, o Jägerle mein, kaj bova jedla, oj wandroček moj. Stücke Fleisch, meine liebe Lisa, Kostmesser, oj moja ljuba Lisa, heut ist eine lustige Nacht. Nocoj je risen lep večer. Was bema trinken, o Jägerle mein, kaj bova pila, oj wandroček moj. Liter Wein, meine liebe Lisa, Liter Wiener, moja ljuba Lisa, heut ist eine lustige Nacht. Nocoj je risen lep večer. Wo bema schlafen, o Jägerle mein, ki bova spančkala, oj wandroček moj. Auf der Stroh, meine liebe Lisa, gor na slamci, moja ljuba Lisa, heut ist eine lustige Nacht. Nocoj je risen lep večer. Was bema machen, o Jägerle mein, kaj bova delala, oj wandroček moj. Kleines Kind, meine liebe Lisa, malo dete, moja ljuba Lisa, heut ist eine lustige Nacht. Kleines Kind, meine liebe Lisa, malo dete, moja ljuba Lisa, heut ist eine lustige Nacht. Nocoj je risen lep večer. Bog hoče, no prošnjo jes mam, ko korošci pojejo, lepo prosmo poznam, ko korošci pojejo, lepo prosmo poznam. Stvaru je bil Bog vesel, saj prav dobro je vedel, da bo pobič rad pil. Saj prav dobro je vedel, da bo pobič rad pil. Ja, pevce, korošce, povsod so doma, dro prav radi pojejo, so veselega srca, dro prav radi pojejo, so veselega
srca. Holdi, duli, di, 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 duli, di. Holdi, duli, di, holdi, holdi, holdiom. Kakor diča je cvetil moj nagelček takrat, ko fant ga je pripil in šel se vojskovat. Še bolj se zdaj rdeči, saj rdiča iz srca, oblila ga je kri, fantiča mojega. Moj nagelček rodič, s krvjo je ves oblit. Moj fant ne pride več, leži s prstjo pokrit. Kakor diča je cvetil moj nagelček takrat, ko fant ga je pripil in šel se vojskovat. Marta, je zaradi tebe jokalo že veliko fantov? Nekaj pa že. Potem bo tale kot nalašč zate. Narodna pesem Vse najlepše rožice v priredbi Emila Adamiča govori o fantu, ki globoko žaluje za dekletom, ki ga je zapustilo. Si je že zaslužil. Za razliko od naše lepe Koroške, ki si zasluži slavospev. Pesem Koroška budnica, glej vrh obirja, govori o njeni lepoti, saj jo avtorja Valentin Polanšek in Matija Tomc poimenujeta kar Koroški raj. Koroško budnico, glej vrh obirja in Vse najlepše rožice vam bodo zapeli člani vokalne skupine Šentanel. Vse najlepše rožice naj bo, so z mojega srca strgane naj bo. Vse najlepše rožice so z mojega srca strgane naj bo. Naj bo, naj bo. Mene pa srce boli, naj bo. Od prevelike žalosti naj bo. Mene pa
srce boli od prevelike žalosti, naj bo, naj bo, naj bo. Dekle me pustila je, naj bo, naj bo. Si drugega fanta zbrala je, naj bo, naj bo. Dekle me pustila je, si drugega fanta zbrala je, naj bo, naj bo, naj bo. Glej, vrh ovirja, sam stojim, kaj sreče tukaj doživim. Pozdravljam te, Koroška domovina. Pozdravljam te, Koroška domovina. Tam doli Drava se bleši, sred jezer pol dobra vasi. Prelepa si, Koroška domovina. Prelepa si, Koroška domovina. Da zvezd bi zmeraj bil ti daj, preljubljeni koroški raj. Ti moja si, Koroška domovina. Ti moja si, Koroška domovina. No, če pa ob taki skladbi še rojenemu Ljubljančanu domorodna čustva udarijo na plan, potem je pa tole že vredno enega velikega aplavza za tole prelepo Koroško. Očitno so nas slišali tudi gor. Filip Večko ali Lagoječi Lipi, rojen 1. maja 1900 v Kotu nad Prevaljami, je bil po poklicu učitelj matematike in likovnega pouka. Bil je vsestransko nadarjen, zato ne preseneča, da je celo prijavil več patentov. Dolgost dnevov in noči, posebno upodobitev, pregleden urnik za predavatelje različnih šol, razpredelnica odstotkov za številke do 100 in drugo. Bil je tudi slikar, njegova dela so razkropljena po vsej Sloveniji. Oblikoval je osnutke za koleke, razne embleme in znake podjetij. Vendar pa je bila njegova prava ljubezen le glasba. Igral je na več inštrumentov, citre pa so mu bile najljubše. Z njim je vandral po deželi, citral in pel.
Bil je romar s pesmijo, tragična podoba, polna in lepa, kakor ga je označil dr. Franc Sušnik. In prav lagoječemu Olipiju v spomin naj dvakrat zazvenijo citre pod prsti Kristine Perovnik. Pa prisluhnimo. No, tole pa se že sliši zelo vseslovensko. Vinski brat. Ivan Penec je priredil pesem o pijančku, ki mu vino pomeni vse na tem svetu, če tudi ga po njem boli glava in je kronično brez denarja. Od vina ga sicer za kratek čas odvrne ljubica, ki jo kar hitro zopet zamenja za stalno ljubezen, ki mu pomeni največ. No ja, vse ga po eni strani kar razumem.
Vsi moški ste očitno res enaki. Ampak Korošci pijemo bolj mošt kot pa vino. No, vsaj nekaj prihranite. Mošt pa res ni boh ve kaj. Mošt ni zastojn. Za njegovo pridelavo je treba veliko delati, to pa ni zastojn. In če se mestnim ljudem zdi predrag ali manj vreden, ga kmetje pridelajo v žganje ali pa ga popijo v domačem krogu kar sami. Sicer pa, dokler nisi pil našega koroškega mošta, raje molči. Ibržen sem. No, napel mošt ni zastonj je delo Tomaža Stradovnika, besedilo je prispeval Ivan Penec. Prisluhnimo rutam. Jesen jabke sem pobiral, celo Pungrad sem pobral. Prišel zravno sem frderbu, sladkega mošta vsem dal. Ko vročina pride huda, kregel mošta pride prav. Dole v kleti že zgoda, pijem po pamet in mal. Mošta z vincem ne zatavšam, saj sem ga naprišel sam. Glava po njemu ni boleva, vsakemu ga lahko košta dam. Mojca, mošta, daj mi mojca, že jatek čudno matra me. Kregel nali mi za korajžo, pa gvišno poljubim te. Men gospodi so hodili, peli morso ko sam rah. Ko sem ga pa računal, bil je vsem predrah. Celo leto pol sem šparil, nič ga nisem dal zastojn. Rajši sem ga v šnoc prekuhal, garil cel den sem kokojn. Mošta z vincem ne zatavšam, saj sem ga naprišel sam. Glava po njemu ni boleva, vsakemu ga lahko košta dam. Mojca, mošta, daj mi mojca, že jatek čudno matra me. Kregel nali mi za korajžo, pa gvišno poljubim te. Sami smo ga pol koštovali, hvalili smo ga, kak je fajn. Za zdravje smo na zob ga dali, ga hitro bo je vejko manj. Že mojca ga je bila vesela, tudi njo je včasih bolj v zob. Se grda vreme zunadeva, še rajši tišima se v kop. Mošta z vincem ne zatavšam, saj sem ga naprišel sam. Glava po njemu ni boleva, vsakemu ga lahko košta dam. Mojca, mošta, daj mi mojca, že jatek čudno matra me. Kregel nali mi za korajžo, pa gvišno poljubim te. Povsod me poznajo, da vinski sem brat. Me birtje štemajo, ker pijem ga rad. Oj vince, kako si sladko, prelepo rumeno kot čisto zlato. Oj vince, kako si sladko, prelepo kot čisto zlato. Le to mi povejte, kjer vince dobom, da tja kaj bom išel, napil se ga bom. Oj vince, kako si sladko,
prelepo rumeno kot čisto zlato. Oj vince, kako si sladko, prelepo kot čisto zlato. A kadar ga pijem, pa glaške nalijem, me glavca boli, ker narcev več ni. Oj vince, kako si sladko, prelepo rumeno kot čisto zlato. Oj vince, kako si sladko, prelepo kot čisto zlato. Kakalca me vabi, da pri njej prespim, se vince mi gavi, le nje si želim. Oj ljubca, kako si sladka, prelepa in nežna pa moja srca. Oj ljubca, kako si sladka, prelepa pa moja si vsa. Ko pa nje se navžijem, ga zopet popijem, le birti nalij mi, saj ljubce več ni. Oj vinca, kako si sladko, prelepa in nežna pa moja srca. Oj vince, kako si sladko, prelepo in čisto zlato. Oj vince, kako si sladko, prelepo rumeno kot čisto zlato. Oj vince, kako si sladko, prelepo kot čisto zlato. Jure, a mogoče veš, katera reka teče skozi Mežiško dolino? Mežiško? No, ti kar lepo razmišljaj. Veš, reka Meža je nekoč vsa umazana in siva tekla po dolini, da so se otroci bali. Razlog je bil mežiški rudnik. Zdaj, ko rudnik ne deluje več, je Meža spet polna življenja in čudovitih barv ter ponovno srečuje zaljubljence, ki se sprehajajo ob njej. Napev Meži je delo Tine Pandev, besedilo je prispeval Ivan Penec. Vem pa, Marta, kako je, ko se podaš od doma nekam dalec stran. In o tem govori tudi ljudska pesem Oj Božime v priredbi Mersina. Pesem govori o težkem slovesu fantov ob odhodu v širni svet, verjetno v vojsko. Jep, je že težko slovo domačega kraja, pa sester in bratov, mame, očeta. Je težko. Še sreča, da imaš mene. To pa. Nidrih pice teče mlad, otoček preko skal. Ko dekle, ki imaš jo rad, igra se nižni val. Se potok mižo prerodi, ko mine skalni svet. Zlahni valom žubori, mi v srcu pušča sled. Dekletu jaz bi pel, če tebe ne bi rad imel. Moja si kot svidla nek, na lice zmamljaš mi nasmeh. Že kot deček sem igral na tvojih sebregih. Bosonog sem se te bal, globin si vin v očeh. Se
skozi čas bistrite, oprali vseh pregreh. Spet soncu zeleniš vodi, za srečo naju dve. Ki dekletu jaz bi pel, če tebe ne bi rad imel. Moja si kot cvet dlanih, na lice zvabljaš mi nasmeh. Moja si kot cvet dlanih, na lice zvabljaš mi nasmeh. Tele dolince, oj Boži me, tele dolince, oj Boži me, tele dolince, kuva stežko zapusti. Boži me, tata in mama, oj Boži me, tata in mama, oj Boži me, tata in mama, kuva stežko zapusti. Oj Boži me, sestre in brati, oj Boži me, sestre in brati, oj Boži me, sestre in brati, kuva stežko zapusti. No in tole se sliši precej znano, medtem ko ljubica brezskrbno spi, fantu razburkana čustva do nje ne dajo ne miru in ne spanja. Najbrž ona sanja čez dan z odprtimi očmi. Ja, zagotovo, ja. Dragotin Kete in Veseli Mirk najbrž tudi niste veliko spala, ko sta napisala oziroma uglasbila prelepo ljubezensko pesem s čudovitim opisom noči na trgu. In tole dekle iz značilne koroške ljubezenske pesmi Lepa ura tisto noč verjetno tudi še dolgo ni zatisnilo očesa. Fant jo je namreč po opravljenih kmečkih opravilih poljubil, ona pa mu je povedala, da ga ljubi. Kje so tisti časi? Daleč. Koroško narodno pesem iz Mežiške doline je priredil Luka Kramolc.
beži čez mestni trg, luna sanjava, se v mraku mirno na vodnjaku samo tih vitec z vodoj poigrava, samo tih vitec z vodoj Noč trudna molči, nezamudna beži čez mestni trg, luna sanjava in ruši pokoj moji duši nocoj, brezskrbno pa ljubica brezskrbno pa ljubica Lepa ura, sonce seje, dičva rožice suši. Moliš tupol, kuha župol, ko jo gvalca svež boli. Moliš tupol, kuha župol, ko jo gvalca svež boli. Frišna rosa, ojstra kosa, roda riže travnike. Lepa dičva, zaobrdičva, roda ljubi pobeče. Lepa dičva, zaobrdičva, roda ljubi pobeče. Pobečjo nažna blekušne in jo stisne na srci. Dičva se je nasmejala in je rekla, ljubim te. Dičva se je nasmejala in je rekla, ljubim te.
Gospod Kozlar, eno vprašanje. Ste načrtovali takle obisk tega mostička že danes? Moj ste poln. No ja, cenjeni obiskovalce nove pridobitve obveščam, da vstopnice prodajajo po izhodu. Res je, da Dalmatinci znajo peti in znajo pisati pesmi. Skoraj je ni njihove pesmi, ki se ne bi dotaknila človeške duše. Ako si pošla spat, je prav taka. Preprosta pesmica, v kateri fant dekletu zaželi lahko noč z željo, naj bo z njo angel iz nebes. Niso samo Dalmatinci tisti, ki znajo. Tudi pri nas je bilo tako. Moji starši pravijo, da so nekoč pod Uršljo goro vsi radi prepevali. Pari so se srečno poročali, skratka, bilo je lepo. Zdaj pa so se očitno še pesmi utrudile. Prijatelji so odšli, kdo ve kam. No, če sem se česa navadil, odkar sem tukaj, je to dejstvo, da Korošci ne tarnate na glas. Pa še prelepe Korošice imate. Tudi to je res, ki vas budrijo in vam daje upanje, da bo spet posijalo sonce, da bo koroška pesem spet zvenela, saj ni izgubljena, ampak čaka skrita v vaših srcih. Le kje so tisti cajti, se sprašujeta Mitja Šipek in Edvin Plisar. Ako si pošla spat, ako si pošla spat, ako si pošla spat, bila ti laka noč. Ako si pošla spat, bila ti laka noč. Anđeli od raja bili ti na pomoć. Ako si pošla spat, bila ti laka noć. Anđeli od raja bili ti na pomoć. Hodil sem po vasi tud, me srečal je en star gospod, pobaral me je od srca, le kam je sreča šla. A sreča ni odšla od nas, le skrita srcu čaka, da se podvi posred vasi, ta pisem oglasi. Le kje so tisti cajti, ko je takušno bo, ko smo si vsi zapeli pod Uršljo goro. So pismi se utrudile, prijatelji so odšli, le žalost je ostava, so žalostni tudi mi. Bi bili sred vasi, so godci godli ovseti, je žigno župnik srečen par, za božji von ne gnar. Nardans je pa sveta vladar, prepir krivice pa, ko jutri se nov dan rodi, pregnava pisem bo skrbi.
Korošci smo pač taki, ne jamramo na glas. Prelibe Korošice pa troštajo nas, bo jutra se drugače, posjal bo sončen dan, bo pismi poln veselja, Korošcem dar poslan. Korošci smo pač taki, ne jamramo na glas. Prelipe Korošice pa troštajo nas, bo jutra se drugače, posjal bo sončen dan, bo pismi poln veselja, Korošcem dar poslan. Bo pismi poln veselja, Korošcem dar poslan. Fantje, očitno danes zares nimamo svojega dneva. Tudi v primorski narodni pesmi Sijaj mi sončece v priredbi Ivana Penca dekle kako pak zapusti fanta. Ampak kot tipični moški takoj pomisli, da je še dosti drugih deklet in si kaj kmalu najde drugo, ki se rado stisne k njemu. Pa nismo vsi taki. Ivan Penec je zato napisal pesem Ajdov cvet o značilni koroški poljščini, na kateri čebele naberejo najboljši med, ki koristi zlasti fantom in njihovi trdni volji, da bodo ostali pri najlepšem cvetu svojem dekletu. Sijaj mi sončece, sijaj mi sončece, doli čez ravno poli, tam, kjer je moje dekle. Doli čez ravno poli, tam, kjer je moje dekle. Sijaj mi sončece, sijaj mi Alpane, ona že druga ima, jaz bom pa ležal doma. Ona že druga ima, jaz bom pa ležal doma. Ležal pa že ne bom, ležal pa že ne bom, saj so tak dolge noči, dekle se lahko dobi. Saj so tak dolge noči, dekle se lahko dobi. Men si je zmislila, men se je stisnila, sem jo poljubil objel, znova ljubiti začel. Sem jo poljubil objel, znova ljubiti začel. Pa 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 ba ba pa pa pa. So dede dejali, da je cvet na travnikih naših tisoč let. Kraj, kjer jo sejejo, žanjajo spet, zvonjem je žlahtni, ves je prežet. Pa naj bo ajda ali pa kakšen drugačen cvet, najlepši je cvet, cvet naših deklet. Pa naj bo ajda ali pa še bolj zaželen, najlepši je cvet, cvet naših žen. Pa, pa, pa.
ba ba ba. So ti dejali, da ajda je cvet, ki daje na zaščito značaj domet. Čebele so tiste, ki delajo ga, mi pa smo fantje, ki uživamo ga. Pa naj bo ajda ali pa kakšen drugačen cvet, najlepši je cvet, cvet naših deklet. Pa naj bo ajda ali pa še bolj zaželen, najlepši je cvet, cvet naših žen. Pa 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 ba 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 ba. So dede dejali, da ajda je cvet, obzorijo žanje petrušnih deklet. Snope jo vežejo ves ljubi dan, zvečer pa prav sladke spet pridejo k nam. Pa naj bo ajda ali pa kakšen drugačen cvet, najlepši je cvet, cvet naših deklet. Pa naj bo ajda ali pa še bolj zaželen, najlepši je cvet, cvet naših žen. Pa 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 ba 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 ba. So dede dejali, da ajda je cvet, obzorijo žanje petrušnih deklet. Snope jo vežejo ves ljubi dan, zvečer pa prav sladke spet pridejo k nam. Pa naj bo ajda ali pa kakšen drugačen cvet, najlepši je cvet, cvet naših deklet. Pa naj bo ajda ali pa še bolj zaželen, najlepši je cvet, cvet naših žen. Začeli smo lokalno, končajmo globalno. Korošci znamo ceniti tudi lepe pesmi, ki sicer ne prihajajo iz naših krajev in radi jih tudi zapojemo. Najprej bomo slišali Why Me, O Lord, zakaj jaz, gospod Krisa Kristofersna. Če je kje Bog in če posluša glasbo, potem mu je prav gotovo zelo, če ne kar najbolj pri srcu nepozabna Aleluja, pesnika in pevca Leonarda Cohena. Večini pravih moških pa je najbolj pri srcu dober film z Divjega zahoda. In malo jih je, ki ne bi takoj vedeli, iz katerega filma prihaja legendarna skladba The Rifle, Pony and Me, Puška, Konj in jaz, Dina Martina in Rickyja Nelsona. Marta, mogoče veš, za katero gre? Rio Bravo? Ja. Why me, Lord? What have I ever done to deserve even one of the pleasures I know? Tell me, Lord, what did I ever do that was worth loving you? All the kindness you show. Lord, help me, Jesus, I wasted it, so help me, Jesus, I know what I am. Now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hand. Try me, Lord, if you think there's a way I can try to repay all I've taken from you. Maybe, Lord, I can show someone else what I've been through myself on my way back to you. Lord, help me, Jesus, I wasted it, so help me, Jesus, I know what I am. Now that I know that I needed you, so help me, Jesus, my soul's in your hand.
Lord, help me, Jesus. I've wasted it, so help me, Jesus. I know what I am. Now that I know that I needed you, so help me, Jesus. My soul's in your hand, Jesus. My soul's in your hand. David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the 45th, the minor fall and the major lift, the baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on a roof, her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you a kitchen chair, she broke your throne and she cut your hair. From your lips she drew a hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Well, maybe there is a God above, but all I ever learned from her was how to show somebody who outdrew you. And it's not the pride that you hear at night, not somebody who's seen the lights gone, and it's a broken hallelujah. The sun is sinking in the west, the cattle go down to the stream, the redwing settles in the nest. It's time for a cowboy to dream. Purple light in the canyon, that's where I long to be, with my 3 good companions,
just my rifle, pony and me. Gonna hang my sombrero on the limb of a tree. Coming home, sweet my darling, just my rifle, pony and me. Whippoorwill in the willow, sing a sweet melody. Riding to Amarillo, just my rifle, pony and me. No more calls, no more calls to be roping, to be roping. no more strays, no more strays. will I see. Round the bend, she'll be waiting, for my rifle, pony and me. For my rifle, pony and me. Whippoorwill in the willow, sing a sweet melody. Riding to Amarillo, just my rifle, pony and me. No more calls, no more calls to be roping, to be roping. no more strays, no more strays. will I see. Round the bend, she'll be waiting, for my rifle, pony and me. For my rifle, pony and me. No, prepričan sem, da prav veliko vas pa tukaj ni, ki se tele melodije ne bi spomnili takole skoraj na pamet, pa Johna Wayna in Dina Martina in ostalih v tej pravi western epopeji. No, in kot ste lahko prej slišali, tudi punce dobro vedo, zakaj gre. In ker je tako, da tudi divji zahod ni več varen pred njimi, predlagam, da podelimo še priznanja in podelil jih bo Ivan Penec. Potrebujemo fanta, ki je skril priznanja. Tukaj so. Se je ustrašil. Hvala lepa vsem nastopajočim danes. Zadnji moment je Aleksander natisnil še zahvale, ker je bilo toliko dela z pripravo te prireditve, da je se spomnil res zadnji hip, ampak naredil jih je pa, kar je pa najbolj pomembno. Zahvala pravzaprav tistemu, ki je povzročil danes vse to, Jožko Kozla s familijo, da je naredil tak čudovit most, ki mu ga lahko rečem skoraj ni enakega v Sloveniji in upamo, da bodo po tem mostu hodili mnogi, zlasti tisti, ki se bodo držali za roke, kajti za mostom pride še tak zagrajen prostor in tak intimen kotiček, kjer se boste lahko v miru pogovorili, ne da bi vas sosedje ravno videli. No, poleg tega zahvale posebej pisne nimamo, ker zakaj bi si sami sebi pisali, so jih pa za nas napisali, zato prisrčna zahvala našim partnerjem danes tule v tem programu in sicer skupini Šintanev, pa bi prosil predstavnika, da pride. Hvala lepa. Sliko dobi pa jutri. Hvala lepa. Naši citrarki, ki smo jo ujeli zadnji moment, 2 sta od nam odpovedali zaradi dopustov, ki so, tak čas je pač, in smo jih hvaležni, da je pristala na to.
da smo se spomnili na Lagojatega Lipija, ki je tako rad igral citre. Citre so bile dosti bolj jasne, kot je njegova izgovorjava besed, ampak pusto je precej globok pečat in je prav, da smo se ga spomnili tudi na ta večer. Hvala lepa, gospa Perovnikova. Zahvala gre tudi našima voditeljema danes, gospodu Juretu Čoklu in pa gospe Marti Krejan. Zaradi tega, ker nista ravno iz naših krajev, pa vseeno dobrodošla, je zaradi tega nastal na mesto Lagoječi Lipi, ampak vsi smo takoj vedeli, da gre za njega. Hvala vseeno za prisrčen nagovor in lepo besedilo gospodu Juretu Čoklu. Pa še hvala seveda njegovi partnerki v napovedovanju. Ravno njo sem mislil, ko sem govoril, kateri bodo se sprehajali po tem mostičku in upam, da bo danes to vsaj 3-krat izkoristila, da se bo ta sprehodila. Ja. Torej, hvala gospe Marti Krejan za današnje sodelovanje. Hvala lepa. Zdaj bom pa našo pevko Matejo pozval, da bo še meni dala priznanje. Za skupino Rute. To dobi pa žena, ker me je skozi zvesto se smejala in ploskala, tako da ne bo ki drug pričakoval. In na koncu še prosil bi še enkrat vse, torej našo skupino Rute in pa skupino Šintanev, da pride, da še zapojemo na skupno pesem. Našli smo, če so tiste stezice, to znamo oboji, tako da prosim. Tisto, ko zna, naj kar pomore. Če so tiste stazice, so včasih bile, zdaj pa raste grmovje, noj zelene travi, zdaj pa raste noj zelene travi. Bom grmovje posikal, travice požil, bom naredil stazice, čir so včasih bile, bom naredil